veseli. Sej veš, da imamo zmen na koncu zaključno prireditev. Pa počitnice so, bazen, računalnik, pa dolgcajt. Torba pa počiva v kotu sobe, na njo pa se nabira prah. Pozdravljeni, spoštovani obiskovalci, učenci in seveda učitelji. Šolsko leto se zaključuje, zato je prišel čas za gavdu. Pripravili smo vam prireditev na rečjo. Zapeli bomo, zaplesali in vam seveda kaj povedali po koroško. Dobar dan, ali sem prav prišla? Iščem šolo Koroške Klari, ki je postala kulturna šola. Pa me zanima, ali informacija resnična? Ja, prav ste prišli, kaj prisedite. Hvala, mladi mož. V letošnjem letu smo pridno sodelovali z vrtcem. Njihovi otroci so z veseljem peli in plesali. Za danes pa so nam pripravili svojo točko Venec ljudskih pesov. Thank you.
Joj, tole je bilo pa res prisrčno. Ja, tudi meni se je ful dopadlo. Žan, a njemo mi tudi pevskega zbora? Ja, mislim, da. Vsak ponedeljek aldaži so ful peli, pa ful pridno so vadili. Seveda so, saj so celo leto tudi pridno nastopali. Otroški in mladinski pevski zbor nam bosta zapela, jaz imam pa Konča Belega in Peter Pavel Žakelj Šiva. La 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 la
Mišan, meni se pa raja, miš da znaj naši tudi kaj zarajat. Mislim da, se imamo folkloro, ali ne? Zaplesali nam bodo venček koroških plesov, ti pa ne ošrajo. Pridi, gremo do zodra, da bo imeli plac. A to ti zmao, ne? Ne, alo grma že. Thank you.
vendar tako dobro kot vi ne znam plesati. Saj znamo tudi še kaj drugega. Učenci tretjih razredov bojo zapeli na koroško ljudsko pesem, da se obsojajo ljudski glasbil, ki so izdelali čist sami. Zdaj, ko si se vatekla po
napreda poveda rožne harmonikaše. Potem pa prvoma uraja boš končno srečna. O, Žan, kak fajn, komar sem čakal. Thank you.
Dobro večer, bo daj. Tako se naša prva pesma začne. Sicer pa če je bilo tudi decembra, bi bilo že tek noč, ne? Pa mi bi že tudi imeli kaj za kosi.
vidim, da imate že kar folklorno skupino tudi, a plešete tudi, a imate samo nože, gr. A ste se že učili plesati rašpo? Ne še, zdaj se pa bote drugo leto. Pesmico bomo mi zašpilali, ljudje pa drugič plesali. Še eno pesmi vem, eno pesmi so vem, vem, da bi pa zbor zelo zapel. Dva zborška. Bomo zapeli tisto pri nas na Koroškem. Jo, po dvorani bi tudi peli, tisti jih poznajo. A bo te kar ostali?
Ej, lepo so zašpilali. Ja, so. Samo veš, da sem zdaj našo prireditev tudi koncu pripeljala. Res je, ampak a veš, da imamo na šoli tudi učence, ki so celo leto stopali po trudu in delu. Ja, vem. In zato bi prosil gospoda ravnatelja, da jim podeli priznanja. S tem smo prispevali konkret do šole v širši javnosti. Matic Modic iz 8. A je osvojil zlato Preglov priznanje. Katja Šapek iz 9. B je osvojila zlato priznanje na tekmovanju iz zakonne bolezni veselja šole. Na rogu je svet. Sem šel v doma, dolta pograbno, dvakrat se zrolo, se mi je sukal, ko na ringu špilu. Pridem prvi v šuvu, pa moram pa še zadnji gord. Lepo zdrav vsem skupaj na naši zaključni prireditvi. Neki koroščine smo danes slišali. Jaz sem vesel, da smo danes skupaj ob zaključku tega šolskega leta samo smetano smo danes slišali, kaj se je dogajalo. V resnici je teh dosežkov veliko več. Nekaj smo pred slabim tednom slišali na Valeti, devetošolcev, nekaj danes, nekaj bomo slišali 24. Ob zaključku šole oziroma bodo učenci prinesli domov. Teh nagrad uspehov je zelo veliko. Za nami je res uspešno leto. To me veseli. Veseli me, da smo skupaj pripeljali to leto do te točke, in ostaje samo še nekaj. Počitnice. Spočite si, naberite moči in naslednje leto se zopet vidimo. Tisti pa, ki odhajate in boste šli drugam, vam pa želim na življenjski poti vse najboljše. Srečno. Želim vam povedati, da ste uresničili svoj sloves, zato vam z veseljem podarjam zastavo kulturne šole. Hvala. Želim vam veliko uspehov in užitkov še naprej. Vam, spoštovani gostje, pa lep dan in nasvidenje. Ja, pa upam, da se ga fajn ga vdali z nami. Adio, pa fajn bote.